Ja, bistvo tega ekosistema, rekel, elektronske identitete je v tem, da vse elektronske storitve, ne, ki prihajajo in ki zahtevajo neko preverjeno informacijo o tem, kdo je na drugi strani, bi rekel, ta centralni sistem elektronske identitete omogoča enostavno navezavo vseh teh storitev na ta skupni sistem. Pričemer pa je ta sistem, ki ga smo predstavili oziroma katerem ga imamo mi tudi že v produkciji, ne, je odprt, kar pomeni podpira standardne rešitve, standardne protokole in hkrati odprt tudi tako, da je mišljen v, bi rekel, v uporabi v načinu, ki omogoča povezave z ostalimi ponudniki elektronskih identitet, ker pač razvidno je, da posameznik ne bo imel samo ene identitete, ne, elektronske, ampak jih bo lahko imel več in da te storitve, ki so po na nek način certificirane, ne, po evropskih predpisih, recimo EIDAS je ena taka uredba, po kateri se te storitve ravnajo, da potem te storitve skupaj nastopajo v neki federaciji v povezanem sistemu in uporabnik sam uporabi pri dostopu način ali pa katero identiteto se bo predstavil. Vse te, bi rekel, vsi te ponudniki pa morajo zagotavljati na nek način preverjene informacije, kdo je na drugi strani. Tukaj bi lahko rekel, da je pač to en od možnih odgovorov ta trenutek, a ne, ker stvari se spreminjajo, tako da ne vem, kaj bo v prihodnje, ampak ta trenutek lahko rečemo, da je to eden od možnih dobrih načinov, to ravno zaradi tega, ker bi rekel, ponudnik elektronske identitete omogoča enostaven priklop ostalih ponudnikov storitev, elektronskih storitev, in po drugi strani seveda s tem ponudnikom storitev in tudi razvijalcem omogoča že storitve, katere jim sami ni treba razvijati. Ne. Prvič bi takšen razvoj pomenil veliko časa in denarja, po drugi strani pa tudi certifikacija take storitve ni poceni, ni enostavna, se pravi zagotovitev se pogoje. Tako da takšen sistem centralni predstavlja enostavno pot v svet e-storitev, pri čemer je seveda za tako storitev, ki jo nekdo ponuja, pomembno, da ve, kdo je na drugi strani, ne, predvsem to. Vse, če take storitve ne potrebuje, potem lahko deluje naprej z drugimi ponudniki, morda Google, Facebook, identifikatorji, ali pa še manj username in password, ne, vendar to so pač storitve, kjer je na drugi strani lahko kdorkoli, ki se predstavlja s temi identifikatorji. OSI je že pred leti, se že dolga leta ukvarja z kriptografijo oziroma sistemi PKI, no, public key kriptografiji in smo na tem področju že pred leti delali veliko na digitalnem podpisu, na infrastrukturi javnih ključev, se pravi v samih vzpostavitvah. V zadnjem času pa smo stopili tudi v to, da bi vzpostavili storitev mobilnega podpisa, se pravi podpisa na daljavo z katerekoli naprave, kjer se tudi ključi varno hranijo na centralnem sistemu, ne več pri končnem uporabniku na njegovih napravah. S tem pa je zraven, bi rekel, prišla tudi zahteva oziroma potreba po elektronski identifikaciji zanesljivi in zato smo stopili tudi, bi rekel, v svet elektronske identitete. In to, bi rekel, te dve storitvi sta ena od dveh storitev, ne, ki jih tudi Evropska unija vidi kot storitve zaupanja, poleg še ostalih, ki bodo potem, bi rekel, kot nek jedro za izvajanje vseh ostalih elektronskih storitev. Tako da mi tukaj imamo dve storitvi in rešitvi. Ne, se pravi, storitvi sta kot storitvi v oblaku, Recono, Subscribo in pa tudi produkte, ne, se pravi, če kdo želi to za prekomejno prodajo ali tudi za interno uporabo, ki omogoča mobilni podpis, kvalificiran mobilni podpis, kar je pomembno, ne, in pa tudi varno preverjanje elektronske identitete. Ja, seveda, na nek način je to res možno, ne, vendar je ta centralni sistem postavljen z ustreznimi varnostnimi mehanizmi na vseh nivojih, a ne, od nivoja
dostopa, do novoja prenosa podatkov potem in pa seveda predvsem hrambe teh podatkov, ne, se pravi od hrambe identifikatorjev, hrambe autentikacijskih sredstev, hrambe ključev, če govorimo še širše o mobilnem podpisu recimo, ne, in to na tak način, da, je, da so zadeve šifrirane in da je tudi praktično iz, brez uporabe kriptografskih modulov nemogoče restaurirati podatke, ki se, ki se centralno hranijo. Ne. Tako da mi verjamemo, da je ta naša rešitev zelo, zelo varna, ne, ker nikoli ne moramo reči 100% varna in je to tudi bolj varno, kot pa, bi rekel, hramba takšnih identifikatorjev na najrazličnejših napravah, ki jih danes uporabniki uporabljajo. Ne. Če ne uporabljajo nekih zanesljivih pametnih kartic, ki jih je teže uporabljati, ne, potem je vsaka taka centralna hramba mnogo varnejša od hrambe na računalnikih, mobitelih in podobnih napravah. Ne, rešitev, tako, storitev seveda je fokusirana na slovenski trg, ker vsaka, bi rekel, te ponudniki identitet na nek način so zelo vezani na neke lokalne registre o, o uporabnikih, a ne, zato je tukaj lahko storitev rečemo za slovenski trg, čeprav jo imamo namen povezati v to centralno evropsko hrbtenico, ne, za certifikacijo in pa ustreznimi povezavami na te prehodne strežnike oziroma gateway, ne, tako, tako znamo reči. Po drug stran imamo pa to, kar ponuja to našo storitev, je pa to v resnici naš produkt oziroma naši produkti OSIA, ki jih tudi prodajamo kot samostojne softverske oziroma kompletne rešitve, tako softver kot hardver v paketu, ne, kar smo rekli, da je tudi veliko teh kripto naprav zraven in to pač je odprto za svetovni trg, ne samo za slovenski.